Spoštovani gledalci in gledalke Studia Bistrica, lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji si oglejte. Novinarska konferenca župana dr. Ivana Žagarja. Predstava Klepčev Peter osnovne šole Minke Namestnik Sonje Slovenska Bistrica. Podnebni tek osnovne šole pohorskega odreda Slovenska Bistrica. Košarkarji Bistrice izgubili prvo četrtfinalno tekmo proti Novomeščanom. Župan občine Slovenska Bistrica, dr. Ivan Žagar, je po 22. redni seji občinskega sveta občine Slovenska Bistrica sklical tradicionalno novinarsko konferenco. Na njej je med drugim komentiral sprejetje zaključnega računa občinskega proračuna za leto 2025 ter soglasje k ceni socialno-varstvene storitve pomoč družini na domu in potrditev elaborata oblikovanja cen izvajanja storitev gospodarske javne službe ravnanja s komunalnimi odpadki. Če pogledamo zaključni račun, mi smo v globalu realizirali tako prihodkovno kot odhodkovno stran, s tem, da imamo pa neka odstopanja, recimo bistveno odstopanja so v 3 oziroma 4 točkah. Tako na prihodkovni strani pa odhodkovni strani so razlike povezane z realizacijo projektov iz naslova DRR-ja, se pravi tega regionalnega razvoja, ker pač ni realizacije zaradi tega, ker ni še ustreznih odločitev oziroma ustreznih odločb na državni ravni. Jaz upam, da bodo zdaj te odločbe končno vsaj prišle. Je res, da smo mi kar nekaj teh projektov začeli delati, ker pač smatramo, da je stopnja usklajenosti do te mere, da jih ni mogoče obiti. Zdaj druga stvar, kjer je razlika, je povezana z takratnimi poplavami. Mi sicer poplav na srečo nismo imeli smo pa številne plazove in zdaj mi te plazove nekako po vrstnem redu saniramo, tako kot je najbolj pomembno, ne po zahtevnosti, vendar nam tu seveda spet postopki in plačila zelo zaostajajo za tistim, kar smo do zdaj naredili. Tretje področje je vezano, recimo konkretno na avtobusno postajo, zato ker tam smo kandidirali na razpis že septembra, mislim, da je bil razpis, odločitve še do danes ni. Mi smo zdaj pred kratkim menda končno dobili tudi te neke dopolnitve, in jaz upam, da bomo ustrezno odločitev sprejeli, imamo pa tudi, kar se tega tiče, razpis praktično pripravljen. In še verjetno zadnjo večje odstopanje, pa predvsem na odhodkovni strani, je pa vezano na realizacijo predvsem krajevnih skupnosti, kjer je ta realizacija približno 50%. Zdaj to ne pomeni, da krajevne skupnosti svojih aktivnosti projektov ne izvajajo, očitno pa so zamujali v tem smislu, da bo verjetno kaj precej plačil zapadlo v letošnje leto. Mogoče pa to tudi povezano kaj z letošnjimi aktivnostmi, ki so še tudi na tem lokalnem področju. Tako da mi pač tudi, kar se izhaja iz zaključnega računa, nekako sledimo tej planiranemu načrtovanju sredstev. Zdaj seveda pa je res, da to se ne kaže še v zaključnem računu, to se verjetno bolj pokazalo to, kar smo že tudi napovedali, seveda ukrepi konec leta, ki so povezani s spremembo plačne politike, in pa tudi posledice trenutne energetske krize, ki je posledica vseh teh vojn, bodo pa vsekakor in so že, se pa že reflektirajo seveda v letošnjem letu. In s tem sta recimo povezane 2 točki, s katerimi smo se srečali na občinskem svetu. Gre za dvig v bistvu, dvig cen, ker je občinski svet dal soglasje, gre za dvig cene na področju pomočni, torej na področju storitev pomoč družini na domu. In to je precejšen dvig, mislim, da več kot 22% bil. Zdaj, kar se te pomoči na domu tiče, jaz moram reči, da sem vseeno malo presenečen, vezano seveda na realizacijo projekta Dom doma. Jaz sem pričakoval, da z realizacijo projekta Dom doma praktično program pomoči na domu osiha, zato ker
bi naj iz projekta, vse tako sem ga jaz razumel, torej dom doma, dolgotrajna oskrba, ne, zdaj govorim dom doma, ker smo imeli predhodno ta projekt, ne. No, ampak iz dolgotrajne oskrbe bi naj sva ta program počasi se osahnil, predvsem zato, ker bi storitve iz tega programa bile na nekem višjem nivoju in ne vidim potem razloga, zakaj bi še bil ta program pač pomemben. Očitno prvič realizacija ne poteka tako, kot bi morala potekati, ne, sicer temu smo tako priča zdaj, tudi skozi medije, pa tudi tu pri nas občutimo, ne, tako da pač seveda ti programi še naprej tečejo, je pa seveda res, da bodo dodatno obremenili proračun za letošnje leto, ne. Zdaj druga stvar, ki je pa seveda bila povezana, tudi seveda spremembo ceni, je pa elaborat, ki je bil vezan na dvig cene, kar se tiče komunalnih odpadkov, ne. Zdaj nekaj se moramo zavedati, ker pač je bila polemika na občinskem svetu, ne, ni realno za pričakovati, ne, če se dvignejo stroški dela, ne, če se dvignejo stroški energentov, ne, če se dvignejo posledično vsi ostali stroški, če se povečajo zahteve skozi uredbe, kar se tiče ravnanja z odpadki, da se to ne bo odražalo na finančnem delu, ne. Zdaj zahteva, tudi kar se zakonodaje tiče, je, da se torej pripravijo ti elaborati, ki obravnavajo vsako področje posebej, ne. Zdaj, če bi se pokazalo skozi te elaborate, da pač so v bistvu cene previsoke, potem se tako to mora korigirati, ne, vendar to mislim, to je nelogično za pričakovati, ne, da bo do tega prišlo, ne moramo se zavedati tega, da pač, in to jaz tudi ves čas govorim, nekaj sem se tudi malo po strokovni plati s tem ukvarjal, seveda vse dodatne zahteve na področju ravnanja z odpadki od krožnega gospodarstva do recikliranja pomenijo dodatne stroške, ne. Tu ni za pričakovati drugega, ne, najbolj učinkovito je bilo, če bi seveda tako smo včasih imeli vse skupaj zvozili v eno jamo, ne, ampak to več ne gre, ne. Recimo, jaz sem bil včeraj, sem bil povabljen na podpis listine Eko šole, revidirane listine, ne, v bistvu na spodnji Polskavi, 20 let so že v tem programu, ne, in sem tam tudi otroci oziroma učenci so predstavili vse aktivnosti, ki so s tem povezane, ampak zelo pomembno je, da pravzaprav očitno, ne, vse to, kar so oni tam predstavili, pa kar upam, da sami vdevne, da to prenesajo tudi na nas starejše, ne, ker se mi odgovarjamo v veliki meri neodgovorno, ne, in verjetno bi kak strošek tudi z tega področja bil nižji, če bi se mi malo bolj odgovorno obnašali, ne. Zdaj s tem je bilo omenjen, pa tudi v mediji se pojavlja vprašanje tega tehničnega pravilnika. Jaz sicer nisem tisti, ne, ki bi naj to bolj detaljno komentiral, to je, kar se tega tiče, je res pametno, da se stvari po vprašanje naslovijo na komunalo, ker so oni pripravljali z tega, ne, vendar, če jaz to prav razumem in če pogledate uredbe, gre v bistvu za to, da je ta tehnični pravilnik usklajen z zakonodajo v tem področju, da je treba to zakonodajo spoštovati, ne, jaz mislim, da s tem, čem se mi pogovarjamo, ne, če govorimo o pravni državi, potem pomeni, da moramo zakonodajo spoštovati, ne. In vse, kar iz tega pač izhaja. Je pa res, da sistem postaja dosti zapleten pa kompleksen, ravno zaradi vseh teh različnih vsebin. Učenci in zaposleni osnovne šole Minke Namestnik Sonje Slovenska Bistrica so pretekli torek v Slomškovem domu v Slovenski Bistrici uprizorili predstavo Klepčev Peter. Slovensko pripovedko Peter Klepec so pogledali skozi oči današnjih mladostnikov. Predstava vključuje besedo, glasbo in ples. Zbrane prostovoljne prispevke s prireditve bodo namenili za šolski sklad.
Osnovna šola pohorskega odreda Slovenska Bistrica je v sredo izvedla podnebni tek. Prireditev so v tednu, ko obeležujemo Dan Zemlje in dan brez zavržene hrane, znova poimenovali s prijatelji Tečemo za čisto okolje. Več o dogodku je povedala Nadja Stegne, ravnateljica osnovne šole pohorskega odreda Slovenska Bistrica. Na današnji dan, 22. april, na Dan Zemlje, na osnovni šoli pohorskega odreda Slovenska Bistrica, že 4. leto, torej lahko rečemo že tradicionalno, organiziramo podnebni tek. Letos že drugič pod sloganom s prijateljem Tečem za podnebje. K sodelovanju smo povabili okoliške šole, vrtce, tako da danes smo zelo veseli, ker so se odzvali otroci iz vrtca Otona Čupančiča Slovenska Bistrica, učenci druge osnovne šole Slovenska Bistrica ter dijaki srednje šole Slovenska Bistrica. Cilj tovrstnih akcij je seveda ozaveščanje o podnebnih spremembah. Glavni cilji so tisti, s katerimi pač nagovarjamo mlade, da so tiste najmanjši koraki, najmanjše aktivnosti, s katerimi lahko seveda tudi mi poskrbimo in prispevamo k boljšemu, lepšemu jutri. Izjemno veseli smo lepega vremena danes in pa odlične, dobre volje tako učiteljev kot tudi učencev in verjamem, da bomo tudi v prihodnjem letu uspeli in v vseh letih naprej takšne dogodke ohranjati in peljati naprej. Tudi učenci so pozdravili dogodek ob Dnevu Zemlje. Najprej hvala vodstvu šole, zelo dobro organiziralo. Sem aktivno sodeloval, bilo je zelo v redu, pa naj se to vsako leto še naprej ponovi. Košarkarske ekipe 3. državne lige so odigrale tekme četrtfinala. V eni od 4 so prvo tekmo odigrali tudi košarkarji Bistrice KTMI. V športni dvorani, ki je bila kar dobro navijaško zasedena, je gostovala ekipa Army Cafe Troti iz Novega mesta. Košarkarji iz dolenjskega konca so na srečanju pokazali vso svojo veličino. Potrdili so, da so dobra ekipa v vseh pogledih košarkarske igre. Vsled temu so tudi srečanje obrnili sebi v prid in to z rezultatom 72-83. Ja, mislim, da je danes odločilo, da smo si bolj želeli zmago, da smo dali vse od sebe, vse 4 četrtine, tudi ko nam nekaj časa ni šlo. Energija v dvorani je bila res dobra, navijači so bili zelo glasni, zato je bilo tudi malo težje se zmeniti, kaj bomo delali na igrišču, ampak mislim, da smo se v drugem polčasu na to navadili in privadili in nam je šlo dobro naprej. Bistričani so nasprotnikom nudili dober odpor samo v prvi in zadnji četrtini. To pa je bilo v tem pomembnem obračunu premalo, za kaj več, kot se je skazalo za poraz z 11 točkami zaostanka pred povratno tekmo v gosteh. Mislim, da smo tekmo že na začetku slabo odprli. Mislim, da je bilo 10-0 za nasprotno ekipo. Pa ne vem, smo se parkrat priključili, ampak skozi celo tekmo loviti tisti rezultat, pa loviti priključek, se izmučiš. No in na koncu nam žal ni uspelo, vseeno smo na koncu izvlekli ok rezultat za drugo tekmo, zdaj ni še konec, imamo še 40 minut v Novem mestu, kjer verjamem, da lahko to obrnemo, pa gremo iz tega četrtfinala kot zmagovalci. Prva četrtina se je končala z rezultatom 20-20. V tej četrtini so tempo igri diktirali razigrani gostje, ki so bili boljši v skoku, v obrambnih nalogah pa delovali bolj suvereno in odločno. Tekmo je s trojko odprl Jure Prus. Gostje so po 3 minutah vodili z 2-9. Za domače je prvi koš dosegel center Mark Babšek Vrečko. Pri vodstvu gostov 10-15 s trojko Žiga Gajster pelje svojo ekipo do zaostanka 2 točk 13-15 in to minuto in 58 sekund do konca četrtine. Svoje točke dodaja tudi Jaka Holešek. Domači kapetan Jaka Pešak pa s trojko zaključuje prvi 10 minut igre za rezultat 20-20. Mislim, da smo se kar držali nekih pravil, ki smo se dogovorili. Je pa res, da, kot sem že rekel, Troti ima res kvaliteto na vseh igralcev, in na plejo, in na šuterjih iz kornerov, tako da moram čestitati in svojim in nasprotnikom. V drugih 10 minutah v uvodu 2 trojki, na vsaki strani po 1, rezultat 23-23. Na sredini druge četrtine vodstvo gostujoče zasedbe z 8 točkami 25-33. Pešak s trojko pelje svojo ekipo
do zaostanka 5 točk. Izak Molan z 2 zaporednima košema postavlja rezultat 31-40. Za +9 po prvem polčasu sta koše dodala še Krošelj in nato še Sava Mori. Rezultat polčasa 37-46 postavlja Aljaž Toplišek. V drugem delu v prvih 10 minutah gladiatorski boj domačega 208 cm visokega centra Marka Babšek-Vrečka in to proti odličnima centroma gostujoče zasedbe Stipaničevo in Radoviću. Ja, naporna tekma, Troti so dobra ekipa, res je bolj naporno, ampak ni še konec, imamo še 40 minut pred nami v Novem mestu, tako da dali bomo vse, da bomo zmagali pa šli v polfinale. Vse do rezultata 41-52 so gostje v tretji četrtini kontrolirali priborjeno vodstvo 11 točk. Nato pa serija v režiji domačih košarkarjev, za katero so v prvi vrsti poskrbeli Toplišek, Pešak in Gajster. In to za rezultat 50-52. Kar nekaj energije vzame, mislim, da smo se utrudili, dali smo vse od sebe, jaz mislim, da vsi na igrišču. Žal nam nekih, nerealizacija ni uspela, zrešili smo par lahkih košev, pa par odprtih trojk. In pa upam, pa verjamem, da bo čez en teden to drugače. Po 50 točki za gostitelje pa točkovni mrk v nadaljevanju tretje četrtine. Do konca gostje v tej četrtini povedejo za 17 točk, predvsem na krilih File in Molana. Svoje točke pa je dodal tudi Timotej Balažič. Ja, mislim, da je to naš karakter, da tudi ko so oni prišli bliže v domači dvorani, kjer so imeli res veliko navijačev, da smo še vedno naprej igrali tako, kot znamo in povečali naše vodstvo. Zadnjih 10 minut igre odpira s trojko Vit Lončarič. Na polovici četrtine serija košev z domače strani, v prvi vrsti v režiji Žige Gajstera. Rezultat 65-77. Zadnji 2 točki za domačine, 71. in 72. točko, pa dosega Vit Lončarič za rezultat 72-83. Na povratni tekmi v Novem mestu bodo Troti z 11 točkami naskoka pričakali bistriške košarkarje. Ja, isto kot na prvo, nič drugače ne bo, mi bomo igrali, kot da je nič in probali isto doma zmagati, mogoče še povečati razliko, da bomo na koncu zadnjo četrtino lahko mirni, ampak drugače pa isto, moramo njim usiliti našo igro in pokazati več želje in več borbe. Uroš, poraz vendar še ni konec, torej čakava še povratna tekma, 11 točk, verjetno ni prevelik zaostanek, tudi če se dobro pripravite. Kaj pa pravzaprav danes po tvoje odločilo tudi tekmo? Najprej bi čestital svojim fantom za dobro igro, za borbo in pa seveda nasprotnikom za zmago. Mislim, da smo gledali zelo dobro košarko, igrali proti zelo dobri ekipi, ki je zelo ekipna, predvsem na obeh straneh igrišča, tako da jim za to iskreno čestitam. Kot ste rekli, pa se vsekakor napredajamo in gremo v Novo mesto loviti zaostanek. Na koncu še to, da se košarka igra predvsem zaradi gledalcev in teh je v tej sezoni veliko na tekmah Bistrice. Veseli pa dejstvo, da so v velikem številu na srečanjih kot navijači tudi športniki ostalih športnih klubov iz našega mesta. Podatek za vzgled, ki lahko samo bogati in šport dela še lepši in boljši.